Torej smo člani društva Univerza za tretje življenjsko obdobje, kjer združujemo reciva do 85 članov. Pred covidom smo jih imeli 95, potem članstvo upadlo, imeli smo jih polovico manj, sedaj nam pa zopet raste. Raste nam tudi s tem, da organiziramo strokovne ekskurzije, takšna kot je današnja, kjer bomo skupaj poiskali tiste točke, ko bomo združili prijetno s koristnim. Danes smo si ogledali Piran, njegove znamenitosti in trenutno se nahajamo na eni izmed krasnih točk Georgius kulturnega katoliškega centra, kjer se bomo pogovarjali o naši digitalni sposobnosti, koliko znamo, koliko ne znamo, kaj lahko naredimo in kje poiščemo pomoč. Imamo ljudi, ki so različno izobraženi v teh stvareh, zato poiščemo tiste ljudi, ki nam lahko pomagajo, ki nas lahko izobrazijo v določenih veščinah.